Gledate oddajo Klepet ob kavi. Oči. Pravijo, da so oči ogledalo naše duše. Ja, romantično se sliši, ampak dejansko preko oči lahko marsikaj ugotovimo, celo diagnostiko tako in drugačno. Sicer pa naslednjih nekaj minut namenjeno različnim težavam in rešitvam, kako lahko dejansko krepimo oči. Kaj boste izvedeli? Izvedeli boste, s katerim organom se po tradicionalni kitajski medicini povezane oči. Kajti tradicionalna kitajska medicina gleda na telo ne kot na stroj, torej ga tudi ne razdeljuje kot mogoče medicina, pljuča posebej, to posebej, ampak tradicionalna kitajska medicina gleda na telo kot na vrt. Se pravi, dobri sosedi, slabi sosedi in take zadeve. In tudi oči imajo svoj par. Potem boste izvedeli, s katero hrano dejansko moramo mi krepiti naše oči in ja, korenček, vredo, še kaj drugega obstaja, ne? Potem, katere nepravilnosti lahko prepoznamo dejansko iz oči, to je povsem naturopatski pogled in pristop. Dušan Donko nam bo zaupal kakšno fintico, točkico pri sivi mreni, spoznali boste tudi, zakaj pride do sive mrene, kakšni so podzavestni vzorci, pa kako odpravimo sindrom rdečih oči, ali pa tisti, ki imamo cele rdeče, solzave, kako izboljšati vid na koncu koncev in pa kakšne barve bodo oči vašega otroka, kajti tudi tukaj zadaj je cela znanost. Pa začnimo s hrano dejansko. Začnimo z zdravili, ki jih imamo doma. To je seveda hrana. Jelena Dimitrijevič, certificirana nutricionistka, nam je zaupala, katera je najboljša hrana za oči. Ja, naše oči seveda potrebujejo tudi dobre nutriente. Tukaj predvsem govorimo o antioksidantih, veliko vitamina C, ključno, pa tudi posebna antioksidanta, ki jim rečemo zeaksantin in lutein. Hkrati vse, kar je zelene barve, barvasta hrana, veliko antocianinov, se pravi vse, kar je vijolično, tudi modre barve, sadje, zelenjava, predvsem tudi rumene barve, rdeče barve, veliko tudi omega 3, seveda jaz priporočam tistega, ki je narejen iz alg, če uporabljamo prehranska dopolnila, če pa ne, pa seveda tudi lanena semena, čija semena, orehi, konopljina semena, zelena spet listnata zelenjava, jagodičev in tako dalje. Se pravi, je treba nahraniti oči, mikrocirkulacija mora biti dobra, pazite vsi tisti, ki imate že kakšne avtoimune bolezni, diabetes posebej, zaradi tega, ker to pripelje do slepote, če ne zdravimo tega pravočasno in če ne ukrepamo na pravi način. Evo, pa še nekaj jih je. Eleuterokok, recimo, poročali ste že sami, da dejansko izboljša vid, ampak ga pa nehaš jesti, pa se to potem poslabša nazaj. Tako da eleuterokok je super zadeva. Rdeča pesa je krasna zaradi svetlobe v mrežnici, potem ima pa lutein, pa zeaksantin, to sta zelo pomembne za zdravje mrežnice. Brokoli ima tele snovi in pa krasne so tudi borovnice, ki vsebujejo eno stvar, ki stabilizira krvne žile v očeh. Če ste kadarkoli imeli težave z žilicami, torej borovnice, šopamo borovnice. Sicer pa mene osebno je zelo presenetilo, ko sem nekaj let nazaj ugotovila, da recimo zelene oči sploh ne obstajajo, da se lahko toksini vidijo v očeh in da nekateri ljudje, ki imajo rjave oči, sploh nimajo rjavih oči, ampak imajo modre, samo so tako polni toksinov, da ta modrina sploh ne pride dejansko do izraza. In ja, iridologija je cela znanost, ki se ukvarja dejansko s tem in na podlagi tega, kje imaš kakšno pikico ali pa kakšno tako in drugačno kakor nepravilnost, lahko vidiš, kateri organ je dejansko v težavah. Naturopat Matijas Slivnik nam je torej zaupal, kaj pomenijo te pikice, pa druge take zadeve, ki jih vidimo v svojih očeh. Ja, v bistvu v šarenici se pojavljajo različni strukturni znaki, se pravi te pikice. Tudi en izmed teh, v bistvu to so toksični metaboliti oziroma toksini, ki so nabrani v tkivih.
Je pa tudi odvisno, na katerem predelu očesa se to tudi nahaja. Ne. Lahko je na predelu jeter, lahko je to na urogenitalnem traktu, se pravi na spodnjem delu, se pravi pri mehurju, lahko je na predelu ledvic. Tako da v večini primerov gre sicer za genetsko predispozicijo, ampak so pa nekatere zadeve, ki se tudi potem pridobijo tekom življenja oziroma nezdravega življenjskega sloga in potem to potem tudi pokaže telo na ta način. To je bil naturopatski nasvet oziroma malce bolj globje nam je zaupal, kako je vse to povezano. Danes pa za domačo nalogo dobro poglejte svoje oko, kaj ima noter, a so pikice ali niso pikice. In če imate pa težave s suhimi očmi, tak sindrom razdražljivih oči, potem je pa to zelo, zelo jasno, kaj morate narediti. In povem vam, to vam bo spremenilo življenje na bistveno bolje. Zadeva je zelo simpel in sicer imenuje se omega 3. Tako. Omega 3. Sploh, če gledate veliko ali v zaslone ali v ekrane, skratka take zadeve in morate mogoče celo dejansko uporabljati kakšne umetne solze, tudi tisti feeling, kada imaš pesek noter, in grozen. Meni osebno nič mi ne paše, da se mi karkoli na telesu dogaja, ampak če imam pa slučajno kaj v očeh ali pa da mi z očmi ni v redu, to mi je pa tako neprijetno, da vam ne znam povedati. In enkrat mi je nekaj padlo v oko in nikakor nisem mogla tega ven spraviti. Mislim, da sem si še bolj potem zbezala to notri in ugotovila tudi, da najboljša zadeva, ki pa res pomaga, pa je, da v en velik lonec naliješ vodo in potem noter pomoliš glavo, kakor se potopiš in odpreš oči v tej vodi, pogledaš levo, desno, gor, dol in tak naprej in potem gre ta smetka recimo ven. Danes torej govorimo o različnih izzivih in težavah, ki se lahko torej pojavijo v povezavi z očmi, torej pri razdražljivih očeh pa, kot smo rekli, omega 3, omega 3, omega 3. Zdaj, rastlinski viri obstajajo in so številni, obstajajo pa seveda tudi živalski viri. Medtem ko, če gremo na živalske vire, to se pravi ribe, je tukaj problem, ker so lahko prisotne težke kovine in tega se moramo izogibati kaj hodič križa, Rastlinski viri omega 3 pa semena različna, tudi v orehih in tako naprej. Osebno priporočam vir omega 3 iz alg. Jaz to dnevno uživam, kajti to je zelo vsestranska zadeva, krasna, čudovita in res je treba paziti, kajti če jeste omega 3 iz kakšnih rib, pa tudi če piše gor, da je prečiščen, ne more biti tukaj prečiščen v globino, torej izogibajmo se vsem ribam, ampak gremo raje na rastline, v tem primeru torej na alge. In gremo naprej. Oči in pa tradicionalna kitajska medicina. Smo že rekli, da vam bomo povedali, s katerim organom je dejansko povezano vse to. Kaj mislite, s katerim organom? Črevesje, ne, želodček, srce, tukaj imamo želodček, ja, jetra. Torej, z jetri so povezane naše oči in na takšen način potem preko jeter lahko zelo kvalitetno vplivamo tudi na zdravje oči. Če so recimo oči pogosto suhe, se rade solzijo zaradi vetra, potem pomeni, da ste yin in kri v jetrih nezadostna. Pač preko tega lahko to zdravnik tradicionalne kitajske medicine ugotovi. In kako negujemo jetra, kisel okus in pa zelena barva sta povezana, se pravi spomladi je treba jesti veliko regrada, pa temne slive, pa nasploh glog in nasploh živila, ki imajo bolj kiselkast okus, v angleščini rečejo bitter is better, ravno zaradi tega. Pa zelena je vrhunska, medicinski medij, da William prisega dejansko na zeleno. In kljub temu, da je ogabna, meni ni dobra, se jo definitivno splača piti, pa seveda tudi meta bi dejansko šla čez, se pravi veliko tega klorofila, vsekakor pa lahko naredite tudi protokol ODU. Protokol ODU je sestavljen iz črk O, D in U. O pomeni odstraniti, D pomeni dodati
in pomeni upoštevati. Se pravi, tak celosten pristop in definitivno tukaj je treba dati določene mastne stvari stran, določen sladkor, dodati omega-3, dodati tudi kurkumin recimo in tako naprej. No, mi pa gremo zdaj na sivo mreno. Sivo mreno smo rekli, da sploh ne bo prišlo do teh težav, lahko marsikaj naredimo že s hrano. Včasih so rekli, samo korenje treba jesti za oči, pa smo zdaj ugotovili, da ni čist tak. Če imate s žilicam, torej smo rekli borovnice, rdeča pesa sicer zato, da bo to fajn in omega-3. Je pa zanimivo to podzavestno, če recimo pogledamo, zakaj pride do sive mrene. Pravi, da je to povezano s strahom pred prihodnostjo, strahom pred osamljenostjo, strahom pred staranjem in pa občutkom, da ni svetlobe v življenju, da ni nekaj tihega, nekega tistega vzgiba, ta prave volje do življenja, no, recimo. Zanimivo je, ena taka ljudska zadeva pri sivi mreni, ki smo jo izbrskali, nosi zamašiš s peteršiljem in dihuješ aromo 3-krat na dan. Tako da, evo, tudi peteršilj tukaj pomaga. A vidite, same take stvari, ki jih imate vi v bistvu doma, a ne? Tako da, dajte to zrihtati. Sicer pa tudi Dušan Donko ima za nas nasvet, kako postopati in pristopiti pravzaprav pri sivi mreni. Zdaj lahko zberemo spet točke, ki so povezane z odvajanjem, da razbremenimo namen, oziroma da se ne zbira več okrog in da oči dejansko spet lahko, kako bi rekli, odpremo oziroma nimajo neke mrežice, zavesice. Ta lahko spet uporabimo. Dolino harmonije. Dolino harmonije. In poiščemo dejansko na sredini. In pač pomagamo glavi, očem. Recimo debelo črevo je zelo povezano z vidom in raznimi težavami. Kajti, če debelo črevo ne odvaja iz telesa, to kaj ne rabimo, gre nazaj v sistem jetra, se mora potem s tem boriti in ta vročina gre potem gor in začne malo jeziti. Od tega, da imamo rdeče oči, od tega, da imamo moten pogled oziroma vid, do tega, da se potem začne kaj razraščati. Da se zgodi degeneracija. Se pravi, to je treba potem fajn zrihtati. Še kakšno drugo priporočilo? Ja, recimo ena stvar, ki lahko zelo pomaga tudi, recimo, če vrhnje od pese, tisto zelenje, če se kuha in tista para, ki gre, je fajn pač malo dovoli, da gre čez oči, ali pa tudi pri spinači, recimo. Ja. Recimo, ta pač zelo preprosto in pomaga očem. Wow, ti si pa res zakladnica modrosti. Ja, še kakšen gib, ki ga lahko izvajamo? Ja, recimo, tu lahko dodamo eno zelo preprosto zadevico. Če imamo tople dlani, če pa ne, pa se grejemo, pa lahko pokrijemo oči. In to večkrat ponovimo, da razbremenimo in spet se grejemo dlani, pa pokrijemo, pa spet. In ponavljamo parkrat. Pa televizijo zraven gledamo, ne? Ja, recimo, sploh, ko so reklame. Ne, ko so poročila. No, tudi lahko. Takrat je treba polurno. Ja, za poročila je lažje tako. Ja, no, to. Ampak dobro, lahko kombiniramo. Lahko kombiniramo. Takole obstajajo pa tudi vaje za izboljšanje vida, ki preverjeno delujejo, kajti imeli smo že kar nekaj delavnic in smo se naučili in ste nas pohvalili in ste se pohvalili. To pomeni seveda, da so te vaje delovale, seveda, če mojster dela vajo, a ne? Vaja dela mojstra, če mojster dela vajo. Marijana Kolman nam je zaupala, da obstajajo te vaje, ki so precej preproste in vendarle nadvse učinkovite, če se jih torej izvaja redno. Tako da to si lahko tudi pogledate na YouTube kanalu oziroma mislim, da je celo delavnica že dostopna na klepetobkavi.si. Tam imate kup spletnih delavnic, zato da se lahko to naučite kar lepo doma. Sicer pa meni je bilo zelo zanimivo oziroma ko sem bila noseča, veste sama, da sem imela malo drugačen način, malo drugačen pristop k vsemu temu. Skratka, ne da nismo vedeli, seveda nismo vedeli niti spola, kakšen bo, a ne, bo fantek ali bo punčka, je bilo pa precej jasno, da bo
imel ta otrok modre oči. Kajti tako jaz kot moj partner imava modre oči. In če imata oba dva modre oči, je 99% možnosti, da bo imel otrok tudi modre oči in 1%, da bo imel zelene. Dajte preveriti, kakšne barve oči imajo vaši starši, kajti recimo moji starši imajo rjave oči in mama in oče imata rjave oči, kar je bilo dejansko 6% možnosti, da bom jaz dobila modre oči. Evo, pa se je vendarle zgodilo. Tako zelo zanimivo, zelo zanimivo. In mene je navdušila tudi statistika, da ima tako malo ljudi pravzaprav modre oči. Veliko tistih rjavih. In evo ga, danes smo govorili o očeh. Dajmo iti čez najpomembnejše stvari, zato da si jih bomo res zapolnili, da si jih bomo po domače povedano ubili v glavo. Torej, ugotovili smo, kadar gre za zdravje oči, je zelo pomembna seveda hrana. In tukaj omega 3. Dobro poslušajte, oči, hrana, omega 3. Omega 3 je treba dodati, kajti to bo krasno za naše oči, da ne bo prišlo do mren, takih in drugačnih zadev. Sicer pa kaj smo še omenili? Še tale živila. In sicer eleuterokok. Eleuterokok ali hudičev grm dejansko vam zboljša vid med tem časom. Potem smo rekli rdeča pesa zaradi beta-karotena. Kaj smo še rekli? Brokoli. Ja, tudi brokoli. Borovnice, sploh če ste imeli z žilcami in podobnimi zadevami težave, torej dodajte več tega. In to ne 3 borovničke, pa orang si naredite, pa recept si naredite iz njih. Recimo, kar jaz rada naredim, borovnice dam v blender in jih zmešam skupaj z mlekom, kakšnim rastlinskim, in potem zraven dodam tudi maščobo, recimo kokosovo, čija semena in potem to pustim in dobim borovničev puding. Ja, pa lahko dodate še seveda zraven tudi kakšno ostalo zadevo. Kot smo rekli, torej najbolj pomembno tukaj je, da se uživa dovolj omega 3 pri vseh težavah, ki jih imamo torej z očmi. In tukaj je seveda na voljo več virov, izberite torej rastlinske vire. Sicer pa oči so po tradicionalni kitajski medicini povezana z jetri in jetra so tista, ki jih lahko krepimo z ODU protokolom. Če tega protokola še nimate, lahko nam tudi pošljate na info@klepetobkavi.si, sicer pa najdete na naši spletni strani točno, kaj morate odstraniti, kaj morate dodati in kaj morate upoštevati. In tukaj vam bodo zelo v pomoč zelišča začimbnice. Tako da evo, da se vse se da, kjer je volja, je tudi pot, dejansko si lahko sami izboljšamo vid, dejansko si lahko marsikaj popravimo sami, če le izberemo prava živila, ki so naša zdravila.